V okviru praznovanja desetletnice ekomuzeja hmeljarstva in pivovarstva Slovenije je Zavod za kulturo, šport in turizem Žalec v četrtek 28. novembra pripravil odprtje razstave oblek hmeljskih princes. Z njo so želeli v spredje postaviti dolgoletno tradicijo izbora hmeljarskih starešin in hmeljskih princes, ki poteka že vse od leta 1963. To priča tudi o tem, kako pomembna je hmeljska tradicija v spodnji Savinjski dolini. V sklopu razstave so pripravili tudi pogovorni večer z nekdanjimi in aktualnimi hmeljarskimi starešinami in hmeljskimi princesami. Pri izvedbi razstave je izdatno pomagalo Združenje hmeljarjev Slovenije, še posebej Pavla Gostečnik, ki je stopila v stik s hmeljskimi princesami in jih spodbudila, da so za to priložnost posodile svoje obleke. V pogovoru so poleg Pavle Gostečnik, ki je bila hmeljska princesa leta 1970, sodelovali še predsednik Združenja hmeljarjev Slovenije Janez Oset, ki je bil za hmeljarskega starešino imenovan leta 2002, ter aktualna hmeljska princesa in starešina Klaudija Bastl-Enci in Anton Grobler. Zbrani so skozi pogovor izvedeli veliko zanimivih podatkov o izboru starešin in princes, njihovem poslanstvu ter odnosu do noše. Govorili so tudi o izdelavi oblek in vplivu mode na kroj. S tem večerom so sklenili praznovanje ob desetletnici delovanja Ekomuzeja hmeljarstva in pivovarstva Slovenije. Razstava oblek hmeljskih princes bo na ogled do konca letošnjega leta.